Kot vidite, tukaj v ljudskem vrtu, na prepolnem ljudskem vrtu, veliko slavje po 6 letih, končno zmagoslavje NK Maribora v državnem prvenstvu. Brez besed, naj slika pove svoje. Kakšne so občutki navijačev v 8. zvezdici? Fenomenalni. Ste pričakovali to? Ja, normalno. Kaj sporočate igralcem pa odboru z Zlatkom Zahovićem? Šampioni! Šampioni! Fenomenalni, fenomenalni. Ful živčni, stari. Vzdušje fantastično, samo da pokal dvignemo. Kako je bilo doživeti to tekmo? Vroče, vroče. Ja, občutki so fenomenalni. To je nekaj doživiš. To je čist drugače v Mariboru, ker ne vem, da bi bil v Ljubljani ali pa kje. Ker vidiš to publiko. Publika je prečudovita. Poln stadion, 8-9 tisoč gledalcev je bilo. To še ne vem kje ne prije toliko gledalcev. Ta pa še le za Slovenijo. Pomeni, da je bil gledalec danes vaš 12, 13, 14 in 15. To je res. Ko da smo imeli dva igralca več, kad smo igrali tekmo. To se tudi videlo na fantih, kad so dali svoj maksimum, laufali celo tekmo, borili se na koncu zmagi. Kaj pa breme? Kako ste občutili to breme? Breme. Za naslov. Ja, breme je bilo veliko. Samo se na tekmo smo se pripravili cel teden. On je naš! Kurdara, ne vem, ne vem. Pričakovali to? Ja, valjda. O, odlično, odlično, super. Kak je bilo doživeti to tekmo zadnje? O, komaj čakali na 8. naslov. Nepozabno. Kaj bi vam rekel, to morate, sami ste videli. Noro, Viole smo podpirali, Maribor. Zlatko, 8. zvezdica je tukaj, prva vaša, kako se počutite? Bom rekel, tu se počutim kot najmanjši pomemben člen zaradi tega, ker najpomembnejši so igralci, trener in seveda ti navijači, ker brez njih praktično to zvezdica je bila nemogoče, ker oni so tisti 12. ki so dali tem mladim fantom to energijo. Mi smo samo en mozaik, mali v tem, ena kockica v mozaiku, mala, ampak tako sem rekel, igravci, treneri in navijači. Enostavno je slika emocij, ki vladajo v tem klubu in tem mestu. To nam v principu ni nikoli dolgčas. Publika nas žene naprej, želeli so si močno ta naslov. Mislim, da smo ga popolnoma zaslužili tudi pripeljali v Maribor. Občutki po 8. zvezdici Maribora. Čudovito, evo, ki ni tako neopisano. Naši so najboljši. S kakšnimi občutki bi to opisala? Ja ne morem opisati, ne, to je nekaj najlepšega. Šampioni! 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 Občutki po 8. zvezdici. Fenomenalni, 6 let smo čakali na to in končno je tu, končno smo spet prvaki. Naslednja sezona? Upam, da bomo obdržali naslov, tako si zaslužimo, ker vidite, da samo spada v Maribor in nikam drugam.